Ja. Bo Marko povedal. Ja. A ste že kaj tazga doživeli? Mi smo to doživeli 30 let nazaj. No, pa je tam 25, no sem takrat je bilo morbit 20 cm vode, no, pa trikrat manj, kot je bo zdela. Koliko je bo pa zdela, to pa se pa ne da povedati. Res. Kako je pa prišlo sploh to na hitro? Ja, prišlo po noč, je šel dež. In jaz sem svoj bene treh zbudil in sem je malo sumljiv zdel, kako da je tak čuden glas. In porinem dol, pridem na dvorišče, bo pa že, je pa že vse drva. Tako da smo pospravili, saj pa sem jih pri ta prvih tlav, kakor vidim v tem okonc, sem še dosti rešil. Kakor so bili poj kasnej, poj pa vse drva, od sodo, od bal, dola pri sosed imamo za celo vas kante, tako da ni problem, gremo skup kante, naberemo. Ima pa tam na sosed, ki je vinar, pa škode, da ogromno. Pil ga bomo kot cel let, če sem tist ga pijemo, pa še vstal. Res, škode ima ogromno. Pri vas je kaj škode? Pa nas, hvala, ni veliko. Imamo avto, jaz sem zjadej, sem v garaž do ta prvega, do mašine gore lih pršil, no. Bomo, treba pa bo spravljana, pa bo. Je pa se pravi, škode je pa veliko, res. A lahko sem vaše ime pa prijmej? Marko Grilc. Drugače pa huj, še huj je pa v Gunjmokonc. Tu cirkle. Ja sam.